V sredo se je začelo sojenje Andreju Šišku in zmedlo številne Mariborčane, ki so bili prepričani, da je pustno rajanje v mestu že končano. Postroj Varde pred sodiščem, na katerega se je pripeljal general v ameriški limuzini, oblečen v italijansko usnjeno jakno, da bi podprl svojega vodjo v majici z rusko zastavo, je bil lep prikaz, kako multikulturnost nezadržno vdira tudi v najbolj skrite kotičke našega domoljubja. Vsekakor pa je lepo videti, da ima večina klenih domoljubov svoje orodje varno spravljeno pod streho. Kaj pa se ta mesec dogaja v resničnostnem šovu Zvezde vladajo? Po spletkarjenju med šefom družine Marjanom in hlapcem Mirom se je poslovil že tretji tekmovalec Jure. Okoliščine njegovega predčasnega odhoda iz šova so še vedno nejasne, tako kot je nejasna voda na Dravskem polju, kjer je pomagal legalizirati lakirnico podjetja Magna. Včeraj pa se je nepričakovano poslovil še minister za zdravje Samo Fakin in to iz zdravstvenih razlogov. Situacija v vladi je očitno vedno bolj bolana. Preostali udeleženci šova še ostajajo v boju za glavno nagrado 100 tisoč evrov na leto in zagotovljeno mesto med prvimi tremi v Nina medijinih raziskavah. Seveda pa nas najbolj zanima, kdo bo izpadel naslednji. Na stavnicah trenutno vodi Miro, ki je sicer izkušen skakalec čez plot, a se je tokrat očitno zataknil v ograjo. Predvsem pa ne pozabimo, da je to šov, v katerem že iz majhnega ognja lahko nastane velik požar. LMŠ je prejšnji teden v koaliciji poskrbela za novo razpoko, ker se je odločila na evropskih volitvah nastopati sama. Ta teden pa smo spoznali njene kandidate. Podobno kot je pred leti iz novinarskih voda s pomočjo stranke SD v evropsko politiko zaplavala Tanja Fajon, je zdaj iz medijskega bazena priplavala še novinarka Pop TV-ja Irena Joveva. Kot je povedala, bo kampanjo gradila na ljudeh in ne na ideologiji. Predvsem pa, očitno, na političnih floskulah in na smehih. Neimenovani viri pa so nam sporočili, da so v Desusu za položaj evropskega poslanca snubili Slavka Bobovnika. A je ta ocenil, da bo 100 tisoč evrov lažje zaslužil v kvizu Milijonar. In če smo že pri Milijonarju družba, najbrž pričakujete od mene kakšen komentar. Pa zdaj ne vem. A ste gledali? Kaj ne rečem? Najbrž ni prav, da jaz kaj komentiram, ker se najbrž ne spodobi. Če pa že... Na spletu sem zasledil en kup negativnih komentarjev na račun Slavka Bobovnika. In vam moram kar povedati, da mi niso bili všeč. Poslušajte, ljudje, ne ga biksat. Dejte Slavku malo časa, da se znajde v zabavnem programu. Sej se bo, sej je legenda. Ne da se pa seveda kar v prvi oddaji doseči standarda, ki ga je v Milijonarju postavil Boštjan Romih. Družba, po moje, je problem druge. Jurja 200 evrov za 10 pravilnih odgovorov. Mislim, kva? A res? Halo? Kaj je zdaj, Planet TV? A noče da denarja od sebe? A se greste kviz, ali snemate nadaljevanje filma Revni milijonar? Slavko, če me gledaš, sem pa vesel, da imaš končno pred seboj ljudi, ki se ti z odgovori ne morejo izmikati. Srečno!
V spomin na najbolj bizaren odstop v zgodovini slovenske demokracije so v parlamentu odprli novo sejno sobo. Sobo imenovano Krajčiševa soba. Prostor je opremljen skromno, z avtomatom za sendviče in spominsko prazno blagajno. V njem lahko poslanci drug drugemu zaupajo svoje skrivnosti brez posledic.